Ali veste, za katere projekte so bila v Mariboru v preteklosti pridobljena oziroma porabljena evropska sredstva? Veliko jih je bilo. Samo na univerzi jih trenutno teče okrog 130. Med njimi venem sam sodelujem, to je projekt Meaning v okviru Erasmus razvoja študijskih programov, potem recimo EcoSmart je dost pomemben, se dotika trajnostne mobilnosti, digitalizacije, pa seveda tudi na ravni regije, mesta, recimo Resolve je en takšen, ki se dotika trajnostne mobilnosti, pa veliko jih je, no. Kako bi pa lahko, recimo vi, če boste izvoljeni za evropskega poslanca, konkretno doprinesli k uspešnejšemu črpanju evropskih sredstev prav v Mariboru? Vsekakor bi se osredotočil na področja, ki jih velja bolje razvijati. Pa recimo sinergije, kot je pametno mesto in samo oskrba z ekološko oziroma zdravo hrano. Prav teh sinergij mislim, da manjka. Zagotovo pa bi se zavzemal za povečanje sredstev za kohezijsko politiko, ker se je v preteklosti lepo pokazalo, da kljub dokaj, no, relativno visokim sredstvom, se razlike med regijami ne manjšajo, ampak se celo večajo. Pa ko sva že pri kohezijski politiki, kateremu projektu bi rekli, da bi se morala prav država posvetiti v vzhodno kohezijski regiji z evropskimi sredstvi seveda? Ja, kohezijo je pravzaprav včasih težko definirati. Prav na Mariborski univerzi smo, ko se je oblikovala vzhodna kohezijska oziroma se je Slovenija razdelila v vzhodno in zahodno kohezijsko regijo, nekako predlagali, da ne rečem zahtevali, da dobi vzhodna regija lasten program. Vlada oziroma SVRK je temu nekako nasprotoval iz pustimo zdaj razloge, ampak rezultat tega je bil, da se načrti, ki smo jih imeli v tej regiji, v zvezi s gospodarstvom, v zvezi s sinergijo znanja in gospodarstva, niso začeli uresničevati, da tu ni nastal nek razvojni prebojni center. In to je vsekakor nekaj, za kar bi morali namenjati več kohezijskih sredstev. Bi lahko mogoče izpostavili kakšno mesto ali državo, ki bi lahko bila Mariboru recimo za vzgled pri črpanju evropskih sredstev? Že sosednja Avstrija, kjer razvoj poteka veliko manj centralizirano, torej se veliko bolj tudi prepušča iniciativa regijam. Že ta sosednja regija, ki je svojo idejo o Vulkanlandu tako pravzaprav dobro postavila celo vrsto projektov na to temo, je čudovit demonstracija. Pa še za konec, mogoče kateremu področju se boste, če boste izvoljeni za evropskega poslanca, najbolj posvetili? No, kar mene najbolj, bi rekel, kar vidim kot enega največjih problemov, je razslojevanje, ki se povečuje. Torej, to, da bogati bogatijo in postajamo revnejši, vse bolj vsi ostali, je nekaj, kar se zelo tiče davčne politike. Mislim, da so potrebni neki minimalni evropski davki, ne pa da tekmujejo države med seboj, katera bo bolj znižala te davke in privabila korporacije. Korporacije seveda imajo tega sam profit, ki pa, od katerega pa vsi ostali nimamo nič. Torej, in onemogočiti davčne oaze in omogočiti več ravnovesja pri razporejanju tega, kar ustvarimo.